Hi, hello, živjo. Dobrodošli nazaj v novem tednu, v novem vlogu. Jaz upam, da tole ni tvoj prvi video, ki ga gledaš, zaradi tega, ker I'm all over the place. Ura je 5 do 11 in jaz šele zdaj začenjam snemanjem tega vloga. Enostavno zjutraj sem vstala, popila kavo, pojedla zajtrk in se šla takoj učit. Sem imela malo tega gilta od včeraj, ker sva včeraj zvečer pogledala dva kar zelo dolga filma. Plan je bil pa, da se bom jaz cel večer učila. Ja, kako mi gre? Kar v redu, sicer počas, ampak v redu. Delam si zapiske zdaj za ta izpit, zadnji izpit v bistvu v tem semestru in v tem izpitnem obdobju, ker ta teden je v resnici zadnji teden izpitnega obdobja. Ta izpit je v četrtek. Vem, da je ful pozen, tok pozen, da me vsakič, ko pogledam, presenet. Da vidimo. 20 do 8 je izpit. Ne vem, kaj ni na to rečem. Kako imaš fokus do večera oziroma kako si pridobiš nazaj fokus ali kaj jaz. Sploh ne vem. V bistvu, kaj zdaj delam? Delam zapiske na tabelco in pa poslušam na računalniku, if you know what I mean, pač v Notabilityju, kaj je ta funkcija, da lahko to snemaš. Ful nezanimiv dan je danes. Naredila sem si eno kavo in zdaj je svet malo lažji. Zdaj pa nadaljujem z učenjem in to je to. Se vidimo malo kasneje. Za eno pauzo grem narediti en trening. Ne, da mi ne gre v redu, ampak ne moram več sedeti. Tako da ja. Grem narediti trening in potem nadaljujem po kosilu verjetno. Ja. Hello, živo. Vrat sem si zaležala danes. Nekaj me gro boli. Težko je bilo ostati. Plan je bil, da grem danes na Šmarno goro, ampak mi toliko že voda zdaj v goru teče s tem učenjem, da si ne upam iti danes. Absolutno naredim danes en trening, ampak verjetno bistveno hitrejši, kakor ta trip na Šmarno goro, ker mi to vzame malo več časa. Je pa toliko lepo, da mogoče se celo premislim, ne vem. Prvo moram nekaj do konca narediti, pa bom pa videla, kakšna bo situacija. Ocene izpita so prišle, ker sem ga prejšnji teden pisala in ja, sem se že umazala s pomarančo, če se ne vidi slučajno. In slučajno sem šla nekaj, sem hodila z radurnika iti pogledati in pogledam in pol preverjam, če imam izpit res ob pol, ker itak to preverjam 500-krat in vidim, da je že ocena opisana za izpit, ki sem ga prejšnji teden pisala in sem toliko vesela, da nisem obkrožila onega zadnjega vprašanja, da sem ga pustila praznega, ker bi ga verjetno imela na robe in bi bile minus točke in ena ocena manj. Tako da ja, sem šla z izpita že z zavedanjem, da ne moram pisati več kot 9, tako da tole je kar cool. Ne pa lahko urnik pogledam. Ja, nič več ne vidim, brez špeglov res. All good. Nič. Pa grem naprej delat. Zdaj grem pa en trening narediti, pol pa v bistvu je že čas, da kaj pojem za kosilo. Gulaš imamo danes, čakam pa moža, da prinese polento, ker bova polenta za zraven. Malo sladke, malo gulaža, malo polente. Se mi pa ni uspel zelo popovdne noč učiti, ker sem malo preveč pauze se vzela. Tudi ne vem v bistvu, koliko sem kaj posnela danes sploh počenja. Danes mi je tale video spet veliko časa vzel, kar ni lehko glede to, da je spet čez 2 dni, da imam basically sem še jutro se zapravljati, tako da jutro računam, da bo kar hardcore day.
se grem pa počas zrihtet, ker greva k prijateljom na suši, na večerjo, tako da si bom vzela mal frej, pa pa dva dni borbam na polno za zadnji izpit. Ok. Dobro jutro. Sem včeraj pozem prišla, pojem na hiter, pol pa očit. Ura je pa že 9, ni mi čisto všeč. Kar zlaufali na srečo, imam še 2 uri predavan za poslušati, pa te zraven še zapiske naredim. Je pa zdaj to kura, da je čas za kosilo. Isto bom jedla kot včeraj, ker mi je še ful ostal tega golaža in ja, to je to. Do polnoči in je zaključen budilko imamo v 5. Ne. Sam še jutr. Najedla sem se, naspala sem se, popila sem, to je že ta druga kava. Malo imam dosto vsega, sem uno, zadan dan je. Bomo že zdržali zadan dan. Grem delati zaradi tega, da sem čim prej konc in da bo čim prej mim in da čim prej lahko naredim pauzo in da bo pol čim prej spit in da bo čim prej konc vsega. Ne vem, kaj ni sploh pojem, ker itak sem včeraj se cel dan učila, prej sem se cel dan učila, danes se cel dan bom učila. Tako, ko smo že zanč ugotovili, jaz se učim do zadnje stotinke, ne zadnje sekunde, imam 28 izpit in ob 6 bom že sedela tle sigurno za mizo in ponavljala do izpita, ker drugač sem too anxious. Timer, start 5 ur in 5 ur, da je tle sedim in se ne premaknem. Sem se odločila, da se mal javim in povem, kakšno je stanje in sicer kar bedno, ker je ura 20:05, jaz ponavljam in sem na točki, ker sem ugotovila, da v bistvu vse, kar sem mislila, da že znam, ne znam več, tako da tale bo po mojem dan spadla. Ta predmet je drugač ful lušten, res ful, ampak sem se ga bistveno prepozno lotila in zdaj, kaj pomislim, da sem jaz tudi med drugim že jetra obdelala, pa abdomen, pa vse to, pa da že teh stvari se naspomnim, kaj šele tisto, kar že prej nisem vedela dobro. Basically, počakam še 2 uri do izpita, da maybe padem, ne vem, kaj bo. Pač bom šla pa še enkrat, šlo se ne sekiram. Also, ena stvar se je zgodila, sem začela z svojim cyklom. Na dan izpita, kar pomeni, da me danes vse boli in da mi je slabo, da ne vem, a sem lačna, sem zoprna, mi je vroče, a me zebe, a v glavnem, ko me čakam, da bo dneva konc. Jutri grem na Primorsko na en razgovor in jutri bo lepši dan. Čist možno je, da izpita ne naredim, ampak tako tudi malo se ne sekiram. Všeč mi je ta feeling, ker ponovat sem jaz tiste, ki se ful sekira. Ampak, on the other hand, sem pa celo razmišljala, če bom un izpit, ki sem ga nazadnje pisala, padla pa sem ga pisala 9, tako da you never know, konc je, kaj je konc. Nač, grem naprej delati in se javim po izpitu in povem, kako je šlo. Obstaja še kakšen drug outfit za exam day? Nope, oziroma exam night, kar kul je to. Like I said, padla izpit. Bilo je 5 vprašanj, jaz sem imela 2 pravilna in enega delno pravilnega. Kaj to zdaj pomeni? A to zdaj pomeni, da maybe I made it? Ne vem, a je to zdaj opcija za 6? Prsnic pa jim, da upam, da ne, da grem še enkrat, ker res ne bi rada imela 6. Smo pričakovali, zdaj grem pa jest in dal sem tega faksa, bom šla pač na naslednji rok, da vem saj kaj pričakovati. Živjo! Po moje sem izpit padla. Ja, rezultati so, opet pogledat. Hi, hello, živjo.
dolgem času lahko po mojem eno proper kavico naredim in jo spijem v miru. Eno, I look awesome. Zrihtat se moram, ker grem danes na en razgovor in to kar delač. In tudi, da se mi modi, zaradi tega, ker zraven, ko sem se rihtala, sem poslušala podcast, ugotovila sem, da ne moram nobenih lepih hlač spraviti nase, ker pomeni, da moram v kavbojkah na razgovor. In načeloma, to je nekaj, kar še nikoli v lajfu nisem naredila. Sicer imam gor rekelc, kar ima rahlo olepša situacijo, but still. Dejansko nimam drugih hlač, ki so mi prav. Razen ene so mi še prav, ki so pa v pranju. Sem imela zanj za en rojsten dan in jih nisem še uspela uprat. Mal se mi mudi, letim. Na hitro sem se ustavila na Vrhniki, ker mi je ena punca prinesla pulover. Tak lušten, zdaj pa pičim naprej na razgovor. Imam še v bistvu ful cajta zdaj. A če sem slučajno pozabila vlogat, ko sem šla na morje. Yes, I did. Lagala bi, če bi rekla, da nisem malo pospala na kavču, zdaj gremo pa en trening narediti. Zdaj, ker še ne vem čisto točen, kaj se dogaja. To je me mož prepričal, da naredim, ker jaz drugače tako bi rabila zdaj še 2 ure, da bi se spravila. On je pa rekel, ne, samo oblečeš se pa greš. Tako da zdaj sem se samo oblekla pa grem, ker on že trenira. On je dobesedno spal popoldne, tako kot jaz, in potem se je zbudil, vstal, se oblekel in šel na kolo. Pač kaj? To se ne dela tako. Nego. Če sem včeraj končala s treningom, bom danes začela s treningom, ker apparently se je moj mož odločil, da zdaj bova veliko trenirala. In res se mi ne da, sem grem, ker on trenira, jaz pa ne moram kar ležati na kavču in ga gledati. Samo povedati, da sva zaključila s treningom. Mož je po kolesarju naredil še stretch trening z mano. Malo sem ga okoli prinesla, ker sem nekaj, da se bo sem mečkala stegala, pa sva se raztezala eno uro tako na hardcore treningu. Zdaj pa mečkam stanovanje pospraviti, pomova pa danes v bistvu take družinske obveznosti, obiske pri prijateljih itd. Tako da cel dan bova okoli hodila, kar je tudi cool, ker že ful dolg časa nisem tega počila. A imaš ti zdaj dejstvo tedna? Dejstvo je, da ni na lahki. Kaj? Ker sama Aseva raztegnila, a za nebulizata roža lev kao desen kao, ja, če bi bil razteg. A je bil razteg, Niči? Ja, je bil. Kje pa? Hardcore razteg. Ja, a mogoče tam te mišice delajo. Ja. Ja, no super. Bod mi hvaležen. Ja, hi, hello, živjo. Nedelja je in jaz sem danes malo bolj zgodaj ustala zaradi tega, ker imam danes veliko enih obveznosti. Računalnik se mi updatem, potem pa samo naredim urnik za ta semester in to je to za danes. Ker mi dejansko časovno ne bo znesel, če tega zdaj ne naredim. Jutor je pa že prvi dan faksa. Meni je uspel urnik do konca narediti. Zgleda nekako takole. Urnik je color coden zaradi tega, da takoj, ko pogledam, vem, kaj imam tist dan. In to je to. Naslednji teden bom zvedla, a sem naredila tale izpit ali ne. Jaz mal mislim, da ne, kar ni nič narobe. Bom šla še enkrat, zdaj saj vem, kaj pričakovati. Sam pa saj vse stalo naredila, tako da to je v redu. Ok, zdaj pa že to kura, da jaz počas moram iti. Upam, da ste v redu, upam, da vam je bil ta video všeč. Če ti je bil ta video všeč, stisni en like. In pa, če slučajno še nisi, pa gledaš rad moje videe, da se subscribe zaradi tega, ker na ta način jaz bo lahko še več, ker bojo osebe, ki sem všeč isto osebine kot tebi, lahko videla ta video. Ok, to je to, se vidimo, čau.